Lepo zdrav, moje ime je Žan Serčič in vi poslušate Radioaktivno. Žan Serčič nam bo povedal, kakšna je zadnja noč. Žan, zdravo. Boštjan, najprej zdravo tebi in bo vsem na Radio Prle, pa tudi vsem, ki zdaj to poslušate. Zadnja noč, ja, verjetno je to najbolj komad, ki opisuje en trenutek, en moment, ki sem si ga predstavljal. Dobil sem inspiracijo po filmu Desperado, ki sem ga gledal 3 dni prej, preden sem dobil idejo za komad. In pol sem me prevzeli ti občutki, kak bi verjetno bilo, če bi imel z neko osebo zadnjo noč, ne, se pravi, kjere emocije, kjere detalji, kjere stvari, se potem tudi vključijo v videospot in v tekst komada, no. Tako da ja, to je za mene zadnja noč. Zato ima skladba Latino pridih. Ja, ko sem napisal to skladbo in se mi je odprla ena taka pitica ustvarjanja za nove stvari, sem dolgo ugotavljal, kaj bi to bilo, v kateri stil bi to zapakiral in na koncu je izkazalo, da je to neka mešanica Latino, Mediterana, Balkana in tega našega melosa, našega predbiha, ki ga imamo. In ja, je na koncu to nastalo, nekako sem se čisto prepustil glasbi, ne, se pravi, nisem se omejeval, da to mora nekaj biti Latino ali pa kakorkoli. So pa sigurno to neki predbihi, mogoče Španije ali pa tega sveta. Skladba tudi napoveduje tvoj EP. Za kdaj ga načrtuješ? Ja, EP, se pravi ta extended play oziroma mini album, sem načrtoval, da bom ga že zaključil v prvi polovici leta, ampak koliko se poznam samega sebe, mislim, da se bo to še malo zavleklo, zato ker Žan skos najde neke stvari, ki bi se še dale izboljšati, ampak ne bom pa pustil dolgo čakati več z naslednjim singlom, tako da mislim, da bo tak na vsake 3 ali pa 4 mesece bodo prišli komadi ven oziroma en komad ven, ki bo nadaljeval ta vibe in bo enkrat zaključil to EP celoto. Žan tudi nima časa, kaj ti dela veliko še za druge, ne samo za se. Kaj povem, čas je tak relativno stvar in čas sem bolj starejši, bolj razumem, da si ga pač moramo vzeti za tiste stvari, ki nam pomenijo in resnici časa si vedno več vzamem za prijatelje pa za družino, ko sem si ga vzel včasih. Je pa res to, ja, da sem v tem času, ko sem na zadnji izdal komad, se pravi maja, ko sem izdal Rada pa do zdaj, sem sproduciral 60 komadov. Mislim, da 56 komadov za druge izvajalce in jih tudi večini napisal in jih zapakiral. No. Tako da, na srečo, moram reči, da dela ne zmanjka. Če se od skladbe predstaviva še k videospotom, v njem je taka bolj vroča zgodba, vidimo pa tudi tvoj bend. Ja, zelo sem vesel za to, da smo prvič nekako ponazorili, kako to zgleda v bistvu Žan na odru in tudi s to isto zasedbo bomo zdaj naredili eno turnejco, tako akustično turnejco, v bistvu tako malo zanimiva zasedba z perkusijami pa 3 kitarami. In ja, ko sem napisal ta komad, sem že dobil idejo za video spot, katero so pol tudi z režiserjem Rokom Maverjem razvila do konca in on je tudi mi pomagal poiskati ta cast, recimo Tina in Diego sta odlična, normalna latinsko-ameriška predstavca iz Zagreba, tako da to še ni pogledal in zdaj to posluša, res priporočam, da si grete pogledati to že, saj zaletnijo. No. Žan, poleg tega pa si se nam preselil v Ljubljano. Kako to? Ja, jaz sem govoril dolgo let, v Ljubljani pa res ne bi živel. In voče, zdaj, ko sem tu, tudi se ne vidim, da bi tu bil do konca življenja, ampak za to obdobje mojega življenja je pa to najbolj pravo mesto, kjer pač moram biti. No. Vse skupaj se je začelo s tem, da sem se enostavno začel preveč voziti iz Štajerske in potem sem pač nekega dne odločil, da sem preveč izčrpan od vožnje in da mogoče pa bi vseeno prišel v Ljubljano in se je to izkazalo za eno izmed boljših odločitev mojih. No. Pač ne morem reči, da je tu boljše ali pa da je doma boljše, ne, ker je toliko drugače in frekvenca toliko hitrejša tu, da pač se ne more primerjati, ne, z Lenartom, ki je bila pa ena cona obdobja in ena rutina. Tukaj se vse spreminja in gre malo hitreje. Ne. Potem je zadnja noč že epilog ljubljanske dobe ali je še to lenarška doba? Dobro vprašanje. Zadnja noč je lenarška doba še, ampak se je zapakirala in zaključila skupaj z producentom Krešimirom Tomcem v Ljubljani. Se namreč preselil v center Ljubljane
in 10 minut peš stran je ta studio, v katerem so skupaj stvarjali s Krešim Mirom Tomcem, ki je tudi odlični producent in mi je pomagal to spraviti na ta nivo, ko pač pišite komad zdaj. On je tudi basist v skupini Kubizmo, tako da on najbolj razume te latinsko-ameriške stvari in tudi mi zelo pomaga pri celotnem EP-u. Bova pa skladbo, kot tudi naši poslušalci, sedaj zaslišala, zato Žan, popeli nas v zadnjo noč. No, super, Boštjan, najprej hvala za intervju, pozdravljam tudi vse Prleke, sem na Radio Prlek, z vami pa sem bil Žan Serčič in vi poslušajte mojo novo skladbo Zadnja noč. Sprašujem, kaj bo jutri, ko ne bo me. Kdo te bo objel po noči, ali sama boš zaspala? Kdo ti bo brisal solze, ali sama boš jokala? S kom se igre boš igrala, ki sem jaz si naučil te? S kom ljubezom boš delila, del mene še u njej? Sebi stisnem te zadnjič edina. Objemi zdaj močno me, da še enkrat poletiva. Daj, da spet goriva kot sveče edina, kot vosek se topiva. Naj bo zdaj ta noč za vse najine noči. Kot prvič te vzamem, jutri zadnjič te spustim.